Multipla skleroza že dolgo ni več tako usodna bolezen, kot je bila včasih. Vendar jo še vedno spremljajo številni izzivi, tako glede zgodnjega odkrivanja, kot tudi glede diagnostike zdravljenja. Morda je to še toliko bolj izrazito, kadar se bolezen pojavi pri otroku, pri najstniku. Kako je na klinični ravni, kadar se pediatri srečate s to boleznijo, kakšna je celostna obravnava, kako spremljate obolelega? Bolezen je pri otrocih res zelo redka, saj zboli pred 18 letom starosti le 2 do 5% vseh bolnikov z multiplo sklerozo. Dolga leta je v bistvu to veljala skoraj bolezen samo mladih odraslih in se o bolezni v pediatrični populaciji v širši javnosti skoraj ni govorilo, zato ker je mogoče težko bilo prepoznati bolezen v tem času. V zadnjih letih pa se je to zelo spremenilo in je v bistvu multipla skleroza v otroški dobi bistveno bolj prepoznana bolezen. Izboljšali so se tudi kriteriji za odkrivanje bolezni in tudi seveda možnosti zdravljenja. Pot takšnega bolnika je ponavadi takšna, da ga ob pojavu določenih simptomov in znakov izbrani zdravnik napoti v nevrološko ambulanto ali pa v primeru neke hujše prizadetosti tudi za sprejem na pediatrično kliniko, kjer z ustreznimi diagnostičnimi preiskavami skušamo potrditi bolezen oziroma izključiti vse ostale bolezni, ki so možne tudi v tem obdobju in lahko imajo podobne simptome in znake in tudi podobne spremembe na magnetno-resonančnem slikanju, kot jih ima multipla skleroza. Ti najnovejši kriteriji omogočajo sedaj zelo hitro postavitev diagnoze tudi pri najstnikih in otrocih nad 11 letom starosti, kar pomeni, da v bistvu že ob prvi klinični epizodi z določenimi tipičnimi spremembami na magnetno-resonančnem slikanju lahko v bistvu že postavimo diagnozo multiple skleroze in začnemo tudi že zdraviti, kar pa je zelo pomembno glede na nadaljnji potek bolezni, da je to zdravljenje čim prejšnje. Kako pa je na splošno zgodno prepoznavo te bolezni? Torej, prej preden pacient pride na pediatrično kliniko, na klinično raven, kjer se opravijo usmerjene preiskave, usmerjena diagnostika, ali tu prihaja še vedno do kratkih stikov? Niti ne do kratkih stikov, mogoče včasih traja malo več časa, sploh ob kakih nespecifičnih simptomih, kot je neko mravljinčenje, ki ga včasih tudi bolniki mogoče ne jemljejo za nek resen simptom in znak. Traja mogoče malo dlje časa, preden pride bolnik iz primarnega nivoja naprej na višji nivo obravnave, ampak se mi zdi, da v zadnjih 5 letih, kar je res veliko govora, tudi o bolezni v otroški dobi, da so sedaj tudi pediatrični pacienti res hitro napoteni na nadaljnjo obravnavo ob pojavu teh nekih simptomov in znakov. Mislim, da so pa tudi starši že postali malo bolj zahtevni in v bistvu tudi pričakujejo ob pojavu nekih simptomov in znakov neko nadaljnjo obravnavo. Tako da se mi zdi, da več ni takšne zamude, kot je bilo včasih, ko je bolnik imel neke nespecifične simptome, pa je bil večkrat poslan domov, saj bo minilo, dajmo počakati nekaj časa. Se mi zdi, da je sedaj v tem času to res dosti izboljšano in pridejo res hitro. Pri odraslih bolnikih z multiplo sklerozo je znano, da je dostopnost do multidisciplinarne celovite obravnave dokaj otežena. Kako pa je s tem v pediatriji? V pediatriji mogoče imamo res to srečo, da smo našim bolnikom, mogoče zaradi manjšega števila bolnikov, res bistveno bolj dostopni za kakršnakoli vprašanja, obravnavo, redna spremljanja. Zato tudi nekako v dogovoru z našimi kolegi, ki se ukvarjajo z odraslimi bolniki z multiplo sklerozo,
Še v bistvu obravnavamo zaradi večje dostopnosti tudi bolnike, ki že dopolnijo 18 let, dokler se še šolajo, študirajo, če izrazijo to željo, tako da res zelo dobro sodelujemo. Prav to sem vas nameravala tudi vprašati, kako je poskrbljeno za prehod bolnika z multiplo sklerozo, ki ga vodi pediater, k specialistu, ki potem spremlja odrasle obolele. Rekli ste, da pač podaljšate to vrstno obravnavo, toda do kdaj v povprečju? Večinoma podaljšamo do konca šolanja, dokler se pač naši bolniki ne zaposlijo ali eventualno kot mladi odločijo za družino, takrat sigurno vedno predamo bolnika nevrologom za odrasle, ker imajo seveda več izkušenj s tem. V vsakem primeru pa vse bolnike predamo osebno. Najprej se z bolnikom pogovorimo, v kateri regiji bi želel biti voden, če ima kakšne posebne želje. Potem vzpostavimo kontakt s tem zdravnikom in se dogovorimo in za prvi pregled ali terapijo v bistvu se osebno dogovorimo in predamo bolnika za nadaljnje vodenje. Kateri pa so še vedno ključni izzivi na tem področju? Vemo, da je sodobna medicina dosegla veliko, toda izzivov nikoli ne zmanjka, kaj ne? Ne, jih ne zmanjka. Izzivi še vedno ostajajo pri res najmlajših bolnikih, to so bolniki pod 10 letom starosti, ker takšnih je pa manj kot 1% od vseh bolnikov z multiplo sklerozo. V tem obdobju so pač res številne druge vnetne in nevnetne bolezni osrednjega živčevja, ki res lahko imajo popolnoma enako klinično sliko, tudi zelo podobne spremembe na magnetno-resonančnem slikanju. Poleg tega je pri teh mlajših bolnikih tudi klinična slika mogoče malo ne tako tipična, drugačna in je res velik izziv postaviti diagnozo pri tako mladih bolnikih. In tudi potem, ko postaviš diagnozo, je mogoče še večji izziv zdravljenje teh bolnikov, zato ker večina zdravil za zdravljenje multiple skleroze, ki jih je danes res veliko v primerjavi nekaj let nazaj, še vedno večina teh zdravil ni uradno registrirana za uporabo pri pediatričnih bolnikih. So številne že opazovalne študije, izkušnje iz sveta o varnosti in učinkovitosti teh zdravil tudi v pediatrični populaciji. Pri teh zelo mladih, majhnih bolnikih je pa tega dosti manj in je res velik izziv, s katerim zdravilom zdraviti, predvsem, ker res še ni tako dolgoročnih študij, kaj takšno zdravljenje prinese dolgoročno po 10-20 letih za samega bolnika. Koliko bolnikov pa trenutno zdravite oziroma spremljate na pediatrični kliniki? Trenutno zdravimo približno 30 bolnikov, od tega jih je mogoče slabih 20 res pediatričnih, ostali so pa tako nekje od 18 do 22-23 let stari.